Namizni tenis je v Sloveniji tudi med športniki invalidi zelo priljubljena športna panoga, zato so člani športnega društva SU Novo mesto v sodelovanju z Zvezo za šport invalidov, Paraolimpijskim komitejem Slovenije, pripravili državno prvenstvo invalidov Slovenije v namiznem tenisu, ki se ga je udeležilo več kot 150 športnikov iz vse Slovenije v 11 različnih tekmovalnih kategorijah, tako v moški kot ženski konkurenci. Mogoče ta hitrost, ker moraš res hitro reagirati, imeti hitre reakcije in pol, ko to žogco ujameš tako hitro, rečeš, wow, kako mi je pa to ratal in ja, to je res mogoče najboljši občutek, kar jih sem jih doživel. Seveda so mednarodni uspehi prvi, ne. Da sem prišel med 8 v velikem turnirju, kot je Laško, da sem mladinski evropski prvak pod 23 let, ne. In ti je še veliko večjih je mednarodnih uspehov, ki se zdaj ne morem spomniti, ampak seveda so pa tudi državna prvenstva zelo pomembna. Veliko voljo je imel, talent pol pride s časoma, ne. Je imel pa veliko voljo, tako da to je, tako. Jaz mislim, da me je potegnila družba, tam sem imela prijatelje, povabili so me, naj začnem hoditi z njimi na rekreacijo, enkrat tedensko po 2 uri in potem sem se tam dobro počutila in to je bilo to, čisto naključje, no. Za sodelovanje in organizacijo so se v športnem društvu SU odločili zato, ker želijo ta šport približati tudi ostalim skupinam ljudi, pa tudi zato, da približajo šport invalidov vsem občankam in občanom. Primoč Jeralič je bil lansko leto, kakor se spomne, na našem top turnirju za kadete in je videl, da je ta dvorana prekrasna, organizacija je bila na nevoju in je tako pristopil do nas. Mi smo seveda to lepo gesto sprejeli. Mislim, da je danes tukaj vse popolno. Kakor vidim, vsi igralci, gospodje, ženske me poznajo toliko bolje. Z nekaterim sem se danes po 30 letih ponovno srečal, tako da jaz želim od sreče. Športna tekmovanja so zelo pomembna, sploh državno prvenstvo, recimo, ko se zberejo vse vrste invalidnosti, ki jih je kar nekaj. Po mednarodni klasifikaciji je samo 11 tekmovalnih razredov, na nacionalni pa potem dodamo še 2 in sicer za gluhe in naglušne in pa nacionalno kategorijo, tako da imamo kar 13 tekmovalnih razredov. To vrstne tekmovanje so zelo pomembna, zaradi tega, ker potem združimo vse vrste invalidnosti na eni točki in se vsi hkrati lahko pomerijo, tako da vidimo, kakšna je konkurenca, da vidimo, da se pokažejo ta prave borbe in da res zmaga potem najboljši. Dejstvo je, da se danes vse več invalidov zavestno odloča za športen način življenja. Šport med invalidi, bom rekel tako, je bil že prej zelo popularen. To popularnost samo po zadnjem času dviguje tudi zaradi same prepoznavnosti športne invalidov. Na tem mestu recimo, se lahko zahvalimo tudi medijem, ker vedno več poroča o športu invalidov in s tem točermo recimo neko informacijo o športu. Namizni tenis je med invalidi popularen, je tukaj en nožičen šport, ampak na državno prvenstvo se pa potem pojavijo oziroma prijavijo samo tisti res najboljši tekmovalci, ki tudi na lokalnem nivoju nekako zmagujejo. Novomeški namiznoteniški klub se je z organizacijo tekmovanja zelo izkazal. Lahko rečemo, da se okrog dvorane ali v njej potika okoli 150 igralcev in njihovih spremstev. Zelo bo tudi zanimivo, ker imamo vmes pauzo za kosilo in verjetno bojo stekli novi pogovori, nova poznanstva. Mi naslednjim tednom začnemo z ligo, rekreativno ligo v namiznem tenisu in par ekip se je že prijavilo, tako da mislim, da se bodo po takšnem turnirju mnogi izmed njih vračali v našo dvorano. Čeprav je športno društvo SU Novo mesto sorazmerno mlado, pa zelo uspešno deluje. Leto smo pričeli tako z rekreativno vadbo zelo intenzivno, kot z gibalnico za najmlajše, se pravi ne samo namizni tenis, ampak učimo jih vse osnove, vsega atletike, namiznega tenisa, košarke in drugih športov. Tako da mislim, če bomo šli tako naprej, bomo prej ali slej potrebovali še kakšnega ali če ne enega, saj 2 sodelavca. Dobro delo v klubu se pozna tudi na odličnih rezultatih. Nad pričakovanji je naša članska ekipa, ki smo se prejšnjo leto uvrstili iz 3. v 2. slovensko ligo.
Po četrtem kolu smo še vedno neporaženi, prav včeraj so igralci Joško in Miteo Mrzeli in pa Domen Zopančič ter Vid Zabukovec zmagali še šesto tekmo v drugi ligi, napredujejo, mogoče tudi možen napredek v prvo slovensko ligo. Kar se tiče igralcev in ostalih igralcev, lahko omenim, da je moja hčerka kljub temu, da je letnik 2008, prejšnji teden je bila tretja v Sloveniji med letniki 2-6 in mlajši. Tudi naši nadobudni mlajši igralci kažejo veliko zanimanje. Hkrati želijo dokazati, da je namizni tenis veliko več kot le šport. Predvsem pa sem vesel, da vsak, ki pride v našo društvo, najde svoj prostor, svoj čas, da deli z nami svoj prijazen duh do športa. Vsi so veseli. Med počitnico imamo sedaj našo, kako se reče, šmon party in vsi so se že prijavili. Upam, da bo moja žena bila sposobna za več kot 100 skuhati to, kak bi rekel, sladico. In pa seveda, zelo sem vesel, da me sprejema tudi Novo mesto, tako vsi, velika večina, ki igra na mizni tenis v Novo mesto, pride, nas pozdravi. To pa je šele začetek odlične zgodbe, ki bo v prihodnjih letih le še napredovala, je prepričan Slatinšek. V eni mlajših kategorij je sicer zmagal član namiznoteniškega kluba Krka Alen Večirovič, ki ga trenira naš nekdani sodelavec Dušan Pezelj. Thank you.